Predstavljamo vam vozilo Škoda Octavia, letnik izdelave 2020. Odbijat sprede. Ima nekaj manjših praskic, nič hujšega. Platišče spredaj levo, je v odličnem stanju. Pneumatika ima 4,2 mm profila, pravi na levi strani vozila. Brez poškodb, platišče zadaj levo, je v odličnem stanju. Pneumatika ima 3,7 mm profila. Izpušni lonec ima nekaj znakov korozije, zaščita podvozja, brez poškodb, spredaj levo, roka manšeta končnik in razmet v odličnem stanju, prav tako na desni strani, roka manšeta končnik in razmet odlično ohranjeni. Zaščita motorja ima nekaj manjših prask, nič hujšega, platišče spredaj desno, v odličnem stanju, pneumatika ima 4,2 mm profila, prag na desni strani vozila, nepoškodovan, platišče zadaj desno, brez prask, pneumatika ima 3,7 mm profila, odbijat zadaj, brez prask in brez poškodb.